povabljeni v našo družbo. Martina Arčon vas bom popeljala skozi, lahko rečem, psihoterapevtske storitve, ki jih že 3 leta peljejo in to uspešno v Ozari v Novi Gorici, kjer deluje Center za psihoterapijo in svetovanje. Zakaj so uvedli te psihoterapevtske storitve in zakaj jih obiskati ali, če rečem takole, potrkati na njihova vrata, boste izvedeli v nadaljevanju oddaje. Najprej dober dan vsem 4 sogovornicam. Ja, pestro je danes pri nas v studiu Lidija Pregelj, predstavnica Ozare. Dober dan. Dober dan. In 3 terapevtke so z nami, Sara Pipan, Katjuša Stanič in Ana Zujkova. Lepo pozdravljeni. Ta način, Lidija Pregelj, psihoterapevtskih storitev pri vas deluje nekoliko drugače. Terapevtke so tudi zaposlene in je to njihova, bom rekla, popoldanska dejavnost. In je ta storitev namenjena tistim, ki morda nimajo pod palcem toliko, da si to vrstne storitve privoščijo. Se pravi, pomislili ste tudi na šibkejše, če rečem takole. Ja. V bistvu je naša ideja precej izhajala iz tega, ker sicer mi se že več kot 20 let kot združenje ukvarjamo s težavami na področju duševnega zdravja in ravno zaradi zaznav potreb po tovrstni pomoči smo osnovali idejo za odprtje Centra za psihoterapijo in svetovanje in seveda smo tukaj pomislili tudi na najranljivejše in na tiste, ki nimajo finančnih zmožnosti za plačevanje tovrstnih storitev. Kaj to pomeni, da ste ugodnejši, ste brezplačni, pomagate z nasveti? Najprej imamo nizke cene storitve, se pa ob tem smo se obrnili kmalu po odprtju delovanja centra tudi na pomoč na mestno občino Nova Gorica, ki nam tudi omogoča neka manjša sredstva za financiranje storitev, tako da na ta način omogočimo tem najmanj finančno zmožnim za plačevanje tovrstnih storitev. Mislite, da je to dobra podpora in spodbuda za tiste, ki sicer ne bi stopili na, kot vi pravite, pot do sebe? Je, seveda je, vsekakor. Zaznavate precejšnje potrebe? Ja, zaznavamo potrebe, ampak ne samo po pomoči, zaznavamo potrebe tudi po osebnosti rasti in po pridobivanju znanja z tega področja. Organiziramo namreč tudi predavanja na temo psihologije in osebne rasti in tudi na teh predavanjih zaznamo želje ljudi, da bi bilo prisotnih več tovrstnih predavanj. Kaj se je spremenilo v zadnjih 3 letih potem takem? V teh 3 letih je zagotovo vplivala COVID situacija na pač načine tega svetovanja, ampak vseeno terapevtke so ohranile online svetovanje. Drugače pa delovanje centra deluje nemoteno. Katjuša Stanič, kot terapevtko vas sprašujem, so potrebe, opažate tudi skozi svoje svetovanje danes drugačne kot morda pred 3 leti? Je COVID situacija vse skupaj spremenila, poslabšala, odprla ali nam pokazala še kakšno ogledalo? Ja, potrebe so zagotovo drugačne, predvsem se opaža vedno več težav v duševnem zdravju, vedno več je depresij, stisk, anksioznih motenj, bipolarnih motenj, obsesivno-kompulzivnih stanj in vse to kaže, da je pač neka COVID situacija, ki je bila v preteklosti pustila en tak pečat, ljudje se zavedajo tega in dosti več je povpraševanja v smislu tovrstnih storitev, kako ohraniti duševno zdravje oziroma kako si pomagati v neki duševni, psihični stiski. Sara Pipan, kaj boste rekli? Smo danes bolj pogumni kot morda, ko ste vi stopali na to pot, se prej in lažje odločimo in poiščemo pomoč? Sama bi rekla, da se sicer pozna neka destigmatizacija duševnega zdravja, ampak opažam, da v družbi tako s ponosom rečemo, da skrbimo zase, da gremo v fitness, na manikuro, pedikuro. Ko pa pride tema na naš notranji svet, na naše duševno zdravje, na naše notranje stiske, na skrb zase od znotraj,
pa nehamo biti tako zelo bahavi in nas je še vedno mal sram priznati. Še nekoliko tabu tema. Tako je, še nekoliko Ana tabu, ja. Zujkova, vi prihajate iz Moskve. Ja, A je tam drugače kot pri nas? ja. So ljudje bolj pogumni, bolj odprti? Ja, pri nas je zdaj psihoterapevt ali psiholog, je že kot norma. Da človek, če ima podporo psihologa ali psihoterapevta, to je res kot fitness. Nekaj običajnega. Ja, nekaj običajnega in je res potreba tudi po psihoedukaciji, spoznavanju sebe, osebnostne rasti, razvoju in nasplošno izobraževanju. In seveda, odvisno, v Moskvi je tako. V drugih delih Rusije je drugačna situacija. Slišimo, da so stiske čedalje hujše. Marsikdaj naletim na članke, na strokovnjake, ki pravijo, da lahko rastemo le skozi stiske. Pa nič kaj rada tega ne preberem. Verjamem, tudi jaz ne. Pa je temu res tako? V bistvu mi rastemo skozi dva mehanizma. Prvi je mehanizem stisk in bolečin, ki ste jih omenila, drugi pomembnejši mehanizem pa so ideje in želje, s katerimi soustvarjamo, odpiramo naša življenja. Tako da stiska je tista, ki nam pomaga, da neko bolečino ozavestimo, da gremo preko nje, da v bistvu ugotovimo, kaj je bolečina, in znamo iz te bolečine potegniti neko dragoceno izkušnjo in lekcijo za naše življenje. Medtem ko pa ideje in želje, v bistvu sam svet niti ni ljubezniv, niti ni jezen, niti ni vesel, niti ni žalosten in v bistvu je svet in življenje sta taka, kakršne jih vidimo skozi naše oči. Zdaj, tle se lahko naveževa na to, bodimo pozitivni, poglejmo svetle strani, poglejmo, da je kozarec napol poln, ampak marsikdo govori, da so to floskule, da to ni tako enostavno in uporabila bom besedo zabavno. Verjamem, da ni enostavno in zabavno, ampak zelo pomembno je, da v vsem tem vrtincu življenja velikokrat se znamo ustaviti, pogledati, narediti red pri sebi, ozavestiti to, da mogoče izgubljamo svoj pravi jaz in dejansko, če svet gledamo skozi neka očala strahu, potem bo ta svet poln dvomov in prestrašen. Če pa gledamo svet skozi očala miru, pa bo ta svet lahko tudi do nas ljubezniv, miren in sproščen. Zadnjič sem naletela na misel, da je, kako je že šlo, da je strah odsotnost poguma. Tudi, drži. Ampak mogoče je bolj tako smiselno najprej uporabiti pogum in se šele potem navezati k strahu. Tako da pogum je tisti ključen. In tudi vsi ljudje, ki pridejo v terapijo, jaz jim pravim... So pogumni? Že zato, ker pogumni. naredijo ta prvi korak, a ne? In postajajo gospodari svojega življenja. Kako vemo, morda Sara Pipan, da nismo v stiku sami s seboj, o čemer je zdajle govorila vaša kolegica? Kakšni so ti znaki, ki počasi nakazujejo na morebitni alarm? Jaz imam mogoče malenkost drugačen pogled na nas kot na ljudi, kot na celoto. Tako zagovarjam dve polarnosti. Da imamo prijetne dele sebe in In tiste manj senčne. prijetne, senčne? In vsi skupaj tvorimo eno celoto. Sprejeti moramo ene in druge, a ne? Tako, če ne bi bilo, jaz pravim, tudi dan ima noč. Brez blata ni lotusa. Brez manj prijetnih delov v nas ni prijetnih delov. In mislim, da je en pokazatelj tega, da želimo rezati. Tako bodi si prijetne, bodi si neprijetne dele sebe, da si ne dovolimo izraziti in izživeti svojih notranjih čustev, notranjih občutkov. En velik pokazatelj, da nismo v stiku sami s sabo, da smo na tistem avtopilotu, da življenje na nek način preživimo, delamo stvari, ki nam je bilo rečeno, da se morajo delati, da je prav, da se tako delajo, izgubljamo pa v resnici stik s svojim bistvom, kaj je tisto, kaj mi rabimo v trenutku, kaj je tisto, kar je naše. Se pravi, posledica tega je nevolja, nezadovoljstvo in potem se počasi pojavijo že težave, kot so anksioznost, panični napadi, preveč stresa. Na nek način, če smo izgubili sami sebe, da smo pozabili, da moramo poskrbeti tudi zase,
da smo mi pomembni. Ja, se to kaže skozi neko ciničnost, utrujenost, nergavost, jezo. In na to se hitro nalepijo tudi druge duševne stiske, ki so lahko vedno globje. Zato jaz tako rada rečem, da je včasih fajn, da smo pozorni na neko odstopanje, na neke spremembe v našem razpoloženju, v našem vsakdanu. Ne čakamo, da stiska preraste, da nas preplavi, da težave postanejo neobvladljive. Kdaj naj poiščemo pomoč? Kakšen je vaš nasvet? Koliko časa čakati, če sploh? Kot pri vsaki težavi je zelo dobrodošlo, da se po pomoč vpraša čim prej. Tako da svetujemo, da ob zaznavanju težav, da se čim prej spregovori o tem, poišče informacije, kje dobiti pomoč. Konkretno pri nas so prve informacije možne na spletni strani, lahko pa se tudi pokliče in izve mogoče malo več, lahko se spregovori konkretno o težavah in se potem tudi usmeri mogoče k določenih terapevtki, ker ravno to nam je tudi namen, da omogočimo raznoliko obliko terapije, tako da namen je tudi povezovanje različnih strokovnjakov psihoterapije pri nas. In vse 3 terapevtke, ki jih danes gostimo v studiu Radia Robin, se po svojem delu razlikujejo. Morda Ana Zujkova, igralska terapija je tista, ki je pri vas morda nekoliko drugačna. Način dela igralske ali skozi igralsko terapijo je kakšen? Igralska terapija vsebuje en del transakcijske analize kot psihoterapevtske metode, in igralsko improvizacijo ter neke elemente klasičnega igralstva. Torej, lahko delamo individualno s posameznikom ali v skupini. Si najbolj lahkoten način zavedamo lahko lastnih notranjih vzorcev komunikacije in razrešimo določene blokade, ki jih imajo. Skoraj nevede, bi lahko rekli, ali zelo ozaveščeno? Prvi impuls lahko podzavesten, nezavesten, ker kadar odigramo nekaj, pač ne vemo, kaj odigramo. Naslednji korak je zelo pomemben, da ozavestimo to. Si zavedamo, kaj se dogaja z nami, in tukaj transakcijska analiza da zelo lahkoten jezik za razumevanje, ni samo za strokovnjake, tudi za posameznike. In poimenujemo to, kar se dogaja z nami. In najdemo način spremembe in vpeljevanje te spremembe v lastno življenje. Kakšni so odzivi ljudi, ko se soočijo s stvarmi, ki pravzaprav so morda do tistega trenutka za njih tuje? Presenečenje, zelo pogosto, nisem se zavedala, da se tako obnašam. To se ponavlja z različnimi ljudmi v mojem življenju in ne vem, zakaj eno in isti rezultat. In predvsem presenečenje in kot drugo mogoče, da se da na bolj lahkoten način pogovarjati o dosti težkih temah in postopkih. In ozavestiti to, kar je skrito v igri preko jezika transakcijske analize in potem to je tako kot nek inštrument, ki ga pridobimo v terapevtskem prostoru in potem uporabljamo tudi, kadar zaključimo terapijo. Sara, gestalt psihoterapija. Kaj to pomeni? Po čem se razlikuje od ostalih terapij? Jaz zagovarjam, da so v bistvu pri psihoterapiji, da je odnos tisti, ki zdravi. Tako da gestalt, sama prihajam iz specializacije iz gestalt psihoterapije, to je globinska in izkustvena terapija, ki poudarja predvsem koncept tukaj in zdaj. Veliko vpeljujemo tudi samo telo v proces. Gre se ne za to, da nas preteklost ne zanima, ampak da so pretekle izkušnje pomembne toliko, kot so žive v sedanjem trenutku in vplivajo na to, kako se mi odzivamo v sedanjem življenju, v naših odnosih. Se pravi, ne brskate po otroštvu? Začetno izhodišče ni otroštvo, začetno izhodišče je tukaj in zdaj, ampak slej kot prej pridemo na otroštvo, na izkušnje, ki so nas izoblikovali, da smo tukaj, kjer smo zdaj. V sami gestalt terapiji se velikokrat uporabljajo razni kreativni mediji,
To je delo s telesom, delo z glino, delo s peskovnikom, se pravi z mivko, z raznimi igračkami. Skratka, na način, da izkušnjo v psihoterapevtskem procesu, izkušnjo poglabljanja vase še dodatno poglobimo. Jaz tako rada rečem, ko nam zmanjka besed, ko nimamo več zgodbe, ko ne vemo, kaj točno se je zgodilo, ostajamo pa z nekim občutkom, takrat v bistvu telo začne govoriti, takrat ene drugi načini začnejo prihajati na dan. Potrebno se znati poslušati. In tudi v odnosu slišati drugega in mu držati tale varen prostor. Prejle ste rekli, da so odnosi v ospredju. Odnosi ali odnos najprej do samega sebe? V ospredju je predvsem terapevtski odnos, se pravi med klientom in terapevtom, ker je iz izkušenj vidim, da se vzorci, ki jih preigravamo v raznoraznih odnosih, slej kot prej začnejo preigravati tudi znotraj terapevtskega prostora, terapevtskega odnosa. Tu pa naj bi bil varen prostor, kjer je prostor, da stvar raziščemo, poglobimo in preizkusimo v resnici ene nove načine odzivanja v odnosih in znanja prestavimo v življenje na neki točki. Katjuša Stanič, kot terapevtko vas sprašujem, oziroma vi sprašujete, ko pridejo stranke k vam, kaj si želite, kaj vas osrečuje. To so vprašanja, na katere mnogokrat ne najdete odgovora, pravite. Tako je, ja. Jaz sem precej radovedna in rada sprašujem, predvsem zaradi tega, ker je moje orodje, s katerim delam, postavljanje coaching vprašanj, pa tudi hipnoze so, tako da večinoma, ko ljudje pridejo v terapijo, pridejo z vprašanji oziroma pridejo in niti ne vejo točno, po kaj so prišli. Če pa že pridejo, potem se izkaže, da to ni bil prvi izziv, ampak da je izziv nekje drugje. Tako da zelo pogosto se zgodi, da prihajajo ljudje v terapijo v popolni stiski, vse jih boli, nemočni se počutijo, fizično telo jih boli in v njihovem življenju niso zadovoljni popolnoma z ničemer. Tako da izredno pomembno je zaznati, kaj te v življenju mika, česa si želiš, katere so stvari, ki te osrečujejo. To ponavadi je najtežji korak, ampak je tudi najpomembnejši. Tako in seveda pred tem mora biti ta odločitev, kar po eni strani pomeni tudi odločitev, ločiti se od starih vzorcev, starih vedenj, starih prepričanj in sprejeti neke nove strategije, nov način mišljenja in drugače pogledati. Ampak najlažje in enostavneje je ostati v že znanem in poznanem, kaj ne? Ja, se tudi zaradi tega se zelo pogosto dogaja, da ljudje prihajajo v terapijo šele takrat, ko je frustracija tako zelo močna, ko je neka stiska tako zelo močna, da jim onemogoča življenje naprej. Tako da ta stiska v bistvu je ključni dejavnik, da pridejo v terapijo, veliko lažje pa je priti v terapijo že prej. To pomeni, da se je treba znati opazovati, imeti rad samega sebe, se dati v nek notranji mir, preveriti, kako se počutiš. Pa nas to naučite? Pa vas to naučimo. Se pravi, skozi terapijo pridemo do tega. Ja. Ana, kakšni so vaši odzivi oziroma odzivi vaših, bom rekla, ljudi v stiski po prvi, drugi, tretji, ne vem, 10. terapiji? Koliko jih je pravzaprav potrebnih? Odvisno od tega problema, s katerim je prišel klient, stranka. Lahko kratkoročna terapija, 10-12 srečanj, lahko še manj. Lahko pa traja leta. Od česa je to odvisno? Več dejavnikov. Tukaj predvsem, v katerem stanju je prišel človek. Ja, če je velika stiska, predvsem bomo predelovali to, da človek sploh najprej gre iz te stiske. Potem, če ima željo iti naprej, razvoj, osebnostno rast, potem lahko delamo in to traja, dokler ne pridemo do rezultata, za katerega se zmenimo s klientom. Sara Pipan, kaj pa je rezultat? Kakšen je lahko rezultat? Kdaj je konec raznoraznih psihoanaliz in podobnega, skratka dela na sebi, če sploh kdaj?
Sama ne verjamem, da je kdaj konec, da je celo življenje praktično en poligon učenja. Seveda se znotraj našega življenja znajdemo v različnih obdobjih, kjer je v ospredju drugačne stiske, mogoče znotraj enega obdobja dovolj neki terapiji, potem čez nekaj let spet začutimo, kaj če bi se spet vključili in poglobili in raziskovali še. Se mi pa zdi, da moramo delati spremembe, če želimo, da sprememba nastane. Tako doskrat vidim, ko rečejo ljudje, ja, pa vsi beremo o tem, pa vse je to okej, pa se mi zdi, da izkušnja je vseeno tista, ki nas uči. Tudi ko se učimo hoditi, otroku ne govorimo, ja, pa stegni nogo, pokrči koleno, ampak otrok vstane in pade. In vstane še enkrat in pade. In naenkrat, ko tolikrat ponovi, tolikrat se sam pade, mu zdrsne in se dvigne, potem nam pa rata samoumevno, kako hoditi. Katjuša Stanič, kaj je skupno tem ljudem, ki se vendarle opogumijo, pridejo? So res, bom rekla, že v tako hudi stiski, da druge poti sploh ni? Ali imate tudi take, ki bi, ne vem, delali več na samozavesti, samopodobi, da bi znali živeti tukaj in zdaj? Paleta klientov je zelo različna. V bistvu nekateri prihajajo, ko so v skrajni stiski, obupani, ko ne zmorejo več. Spet so drugi, tle bi poudarila predvsem mladi, od 20 let naprej, ko pridejo v terapijo in terapija ni več neka tabu tema. Tako da pridejo zgolj osebnostno zrast, zavesti določene vzorce, narediti korak naprej. Pa je prav, da so te terapije kot nekakšna bergla. Prej smo slišali, da gospa Ana Zujkova je rekla, da je to v Rusiji na nek način kot zobozdravnik, reden obisk pri. Pri nas tega še ni. V bistvu ampak vi priporočate, da bi to bilo. Absolutno, in tudi tako mislim, da že nekje v šoli, že v osnovni šoli bi mogli učiti otroke, da poiskati pomoč pomeni iti pomoč. Biti nekam, kjer ti ljudje lahko pomagajo, da potem ti lažje pomagaš sebi in tvojim družinskim članom. Najstništvo. Beremo, da duševno zdravje mladih je pokazatelj, kakšno bo njihovo duševno zdravje v odrasli dobi. Kaj kažejo podatki, kaj kaže statistika, kaj kaže vaše delo z mladimi? Jaz pravim, da svet, v katerem smo se znašli, je drugačen od sveta, v katerem smo mi odraščali. Svet se je spremenil. Ne moremo reči na dobro ali na slabo, ampak v vsakem primeru je drugač. Sigurno je v porastu en hiter tempo življenja, ko brzimo iz enega opravka na drugi. Kažejo se slabosti, tudi te permisivne vzgoje. Ogromno je ločitev, po statistiki že presega 40%, kar je to zagotovo za enega najstnika, odraščajočega otroka, stresno spremljati ločitev staršev, biti otrok ločene družine. Kaže se, da je ogromno v porastu veliko depresij, veliko anksioznih motenj med mladimi, motenj hranjenja. Ampak če pride do ene motnje hranjenja, deniva, kar je tega res veliko, kje iskati vzroke? V družinski dinamiki, v najstniku samem si odgovoriti na kakšno vprašanje, si postaviti kakšno vprašanje? Upam si tole govoriti kar nasplošno, ne samo za najstnike, ampak nasplošno, za vse, ki pridejo v stik z motnjo hranjenja, z neko simptomatiko in pridejo v terapijo v želji, da bi ta simptom rešili. Po mojih izkušnjah se je izkazalo, da ta simptom le tisti vrh ledene gore, ki najbolj kriči, ki je najbolj viden okolici, ki je najbolj obsojajoč strani družbe, ki ga tudi družba lahko opazi, ampak ko se tam začne od zavesa odgrinjati, vidimo, kaj je še spodaj. In velikokrat pride do odrezanja raznih delov sebe, do nezmožnosti izražanja čustev, do potlačenja. Ampak na kaj naj bomo starši pozorni? Pravite, da se težave pojavijo veliko prej, preden jih opazimo. Jaz mislim, da je en stik, ki ga imamo z otroci, z mladostniki, ena
zmožnost, da otroka vidimo in slišimo tako, kot je, ne tako, kot imamo idejo, da bi mogel biti. Da vidimo otroka kot en svoj unikat, s svojimi potrebami, s svojimi željami. En velik korak k temu, da bo otrok zmogel, ko bo v stiski priti k nam in se z nami povezati. V resnici se povezujemo ravno, ko smo nemočni. Se pravi, pogovor, skupni trenutki, tudi če ni časa? Si vzeti čas za skupne trenutke, za grajenje odnosa, ker vsak odnos rabi namero, da se zgradi, samo od sebe ne nastane. Kdaj dejansko zaznati težavo? Prejle smo govorili, Katjuša Stanič, da nas telo opozarja, tudi odrasle, veliko prej, kot je tista skrajna meja. Ampak preprosto ne slišimo, ne? Ja, res je. V bistvu, ko telo pripeljamo do te točke, da gre čez rob, oziroma ga silimo k robu, nam bo vedno dalo dovoljno dozo vedeti, da smo mi šli predaleč. In takrat dejansko je že prepozno. Dejstvo je, da pred duševnimi motnjami, duševnimi stiskami ni varen nihče. In tudi meja med duševnim zdravjem in duševno boleznijo ni jasno opredeljena. Mi vemo, da smo v nekem stanju, ko smo v dobrem čustvenem stanju, v pozitivnih vibracijah, se dobro počutimo, imamo dobre odnose z ostalimi ljudmi, imamo neko uspešno komunikacijo. Lahko pa imamo stanja, ko govorimo o duševni motnji, takrat pa imamo neke oblike odvisnosti, depresivna stanja, anksiozna stanja. Mi moramo biti najbolj pozorni na tisto vmesno fazo, ko ji rečemo, da imamo določene težave v duševnem zdravju, ki se izkazujejo na način, da slabše spimo, nam ne grejo izzivi v službi ali doma dobro od rok, imamo mogoče neke začetne težave z odvisnostmi in zelo hitro se zgodi, da zelo težko je določiti, pa tudi hitro se zgodi, da se zdravje prevesi v težavo in naprej se težava potem prevesi v neko duševno motnjo in bolezen. Zato res jaz naprošam ljudi, da ohranjajo to duševno zdravje, pozitivno čustveno stanje, kajti tveganje potem, da gre to v neke druge skrajnosti, je veliko in nas nevede potegne v neko duševno motnjo ali pa bolezen, če smo sami do sebe nesramni, nemarni. Psihoterapevtsko obravnavo se lahko vključimo v kateremkoli starostnem obdobju, otroci, mladostniki, odrasli, tudi starostniki. Ana Zujkova, kaj boste rekli, kdaj smo najbolj uspešni? Verjetno že v rani mladosti, kaj? Ali ni to pravzaprav enako s tem, kako dolgo vas moramo obiskovati, če seveda želimo? Jaz vedno rečem, da čim prej. Če pride otrok ali najstnik v terapijo, potem dobimo do zdravega odraslega. Če nismo predelali določenih stvari in smo doživeli določene travme v mladosti in potem se kuhajo notri, pride odrasel človek zelo močni stiski in pač z zelo malim zavedanjem, kaj se dogaja, ampak že zgrajeno osebnostjo. Pravijo, da bi morali na kakšno terapijo, posvet, pogovor, predno ustvarimo družino. To bi bilo zelo dobro in meni se zdi, da zdaj je zelo lep prostor za to, ker veliko gradiva lahko preberemo, dobimo in tudi lahko se sami izobražujemo, a ne gremo na določene izobraževanja in tako podpremo sebi in bodoče prihodne generacije. Ampak glejte, gospa Lidija Pregl, res je problem, ne? Cene, predvsem pa čakalne vrste. Vi poskušate zadostiti, pomagati, premostiti to vrzel, ampak mest pa ni ravno na pretek, kaj ne? Pač terapevtke zmorejo sprejeti toliko klientov, kolikor jim je optimalno, ampak tukaj lahko rečem, da zaenkrat so še možnosti in nekih čakalnih vrst dolgih ni. Kaj bova rekli, Sara Pipan, katere težave so ta hip najbolj trdovratne in v porastu? Kot sem že omenila prej, mislim, da je v porastu, predvsem na depresije se pogosto pojavljajo in razne anksiozne motnje. Veliko je raznih vrst zasvojenosti, motnja hranjenja, samopoškodovalno vedenje, tudi samomorilnosti je ogromno.
tako med mladimi kot starejšimi. Svet, v katerem smo se znašli, nas sili izven odnosov, sili nas, da smo produktivni, da se ženemo za nekimi materialnimi dobrinami, za materialnimi stvarmi in zmanjka nam časa, da se ustavimo, da se zmoremo zazreti vase, v pomembnega drugega v našem življenju in enostavno ga vprašati, kako je, pa ne zaradi vljudnosti in upa, da reče v redu, ampak res biti pripravljeni slišati njegovo zgodbo. Morda se tudi je. vprašati, kako sem. Kaj boste rekli, Katjuša Stanič? Kako sem v smislu tudi jaz kot terapeutka. Aha. Ja, dosti se tudi jaz vprašam kot terapeutka, kako sem. In takrat ugotovim, da v tem mojem poslanstvu, ki ga opravljam, se počutim neizmerno hvaležna. Neizmerno hvaležna za vse klijente, ki prihajajo k meni, kajti velja neko prepričanje, da smo terapeuti neki bogovi, da imamo vse doma tip-top poštimano, pa to je zdaleč od tega. Tako da včasih se zgodi, da smo samo en korak pred klientom, ki je prišel k nam. Mogoče se celo ubadamo z istim izzivom, kot ga ima on. In to hvaležnost jaz iz dneva v dan čutim, ker v bistvu tudi jaz s tem, ko izvajam terapije, osebnostno rastem. Ana, kaj boste rekli vi za konec? Kaj vas je naučila ta dinamika vaših klientov? Ogromno. Tudi sem jaz hvaležna in se še zmeraj učim. Priznati si, da se učimo, Sara Pipan, celo življenje, je tudi na nek način ena mala zmaga, kaj ne? Spoznanje to, da vsega ne vemo, se mi zdi eno darilo. Predvsem pa, da smo jutri lahko boljši. Tako. Kaj boste rekli, Lidija Pregl, za konec? Povabili poslušalke, poslušalce na dan odprtih vrat, ki ga pripravljate v marcu. Tam bodo lahko spoznali vaše delo, vaše prijetne terapeutke, moram reči. Ja, tako je. Ja. V marcu načrtujemo dan odprtih vrat, kjer bo možen ogled prostorov in pa seveda spoznati terapeutke v živo in hkrati njihov način dela. Za konec bi edino omenila še četrto terapeutko, Mojco Kopara, ki je danes žal ni z nami. Ampak upamo pa, da nas posluša, kaj ne? Tako. Hvala Ozari, hvala vsem terapeutkam in seveda uspešno delo še naprej želim. Vam, drage poslušalke in poslušalci, pa za pozornost. Upamo, da smo vam pomagali odločiti se za to, da stopite na pot osebne preobrazbe. Lep dan še naprej želim. Martina Arčon.